Lepo pozdravljeni, dragi devetošolci in vsi ostali radovedneži. Danes bomo spregovorili o vzponu totalitarizma, totalitarnih sistemov v Evropi, kar se je zgodilo med prvo in drugo svetovno vojno. Najprej, kaj pomeni totalitarizem? Totalitarizem pomeni, da v državi zavlada ena stranka, ki zagovarja določeno idejo. Ponavadi ima ta stranka nekega močnega voditelja, ki mu širše množice zaupajo oziroma verjamejo vanj. In v imenu te ideje se dogajajo težke, krute stvari. Torej vsi tisti drugi, ki se niso strinjali z idejami, ki jih je zagovarjala vladajoča stranka, so doživljali preganjanje, mučenje, tudi pobijanje. Primer totalitarizmov med prvo in drugo svetovno vojno je seveda fašizem v Italiji, ki se je najprej oblikoval, pa potem tudi recimo v Španiji. Primer je fašizem v Nemčiji, ki se je imenoval nacizem, nacionalsocializem, ali pa tudi komunizem, ki je pa še najprej se začel, kot smo slišali, leta 1917, z oktobrsko revolucijo. Zakaj je prišlo do teh skrajnosti v Evropi? Torej, razmere po prvi svetovni vojni so bile zelo negotove. V Evropi pojavi se strah, nezaupanje, gospodarske krize so bile in ljudje so enostavno začeli verjeti nekim skrajnim idejam, ki so zagovarjale posamezne narode oziroma željo po prevladi določenega naroda. In tako so na oblast prišli Mussolini recimo v Italiji, Hitler v Nemčiji, Franco v Španiji in še prej boljševiki Lenin in potem Stalin v Rusiji oziroma Sovjetski zvezi. Kaj se je zgodilo v Italiji? Italija je bila kljub temu, da je dobila kar veliko ozemlja po prvi svetovni vojni, če se spomnimo z londonskim sporazumom, tudi celotno zahodno Slovenijo, je bila vseeno razočarana. In to razočaranje, pa negotovi časi, strah pred socialistično revolucijo so vplivali, da so se fašistične sile, ki so bile že prej prisotne, oziroma ideje o večvrednosti italijanske kulture, da so se okrepile in tako je Benito Mussolini, voditelj fašistične stranke, prišel na oblast že oktobra leta 1922 s pohodom na Rim. En tak primer, žal zelo tragičen, kako so fašisti obračunali oziroma obračunavali z manjšinami, je primer požiga Narodnega doma v Trstu, ki se je zgodil 13. julija 1920. Torej, fašisti so se imenovali po fašu. Faša je bila butarca kot simbol že rimske moči, torej rimske oblasti, in ker so Italijani želeli obnoviti moč rimskega imperija, to je bil cilj Mussolinija, so si izbrali tudi ta simbol kot simbol njihove stranke. Fašisti so za cilj imeli razširiti italijansko kulturo, jo okrepiti in si podrediti vse ostale manjšine na svojem ozemlju. Fašizem je pomenil tudi to, da je država igrala veliko vlogo oziroma tudi v gospodarstvu se povezovala z tistimi, ki so imeli več premoženja, z bogatimi, višjimi sloji. In tako je nastal ta fašistični model. Italijanski teror in preganjanje so zelo močno, kot sem že dejal, čutili Slovenci, ki so bili več kot 20 let pod Italijani oziroma skoraj 25. Italijani so jih preganjali, zapirali tudi v taborišča, prepovedovali govoriti slovensko, slovenska društva so ukinjali in nekatere tudi zelo kruto ubili. Tak primer je uboj Lojzeta Bratuža, ki je bil glasbenik in spoštovan mlad mož takrat v Gorici, na Goriškem. Njemu so dali piti strojno olje in je v mukah potem nekaj dni umiral. Grozljiva, grozljiva stvar. Italijani so izvajali tudi agresivno zunanjo politiko, si priključili tudi Rijeko oziroma Reko, il Fiume so mu rekli Italijani, Fiume torej potem ozemlja v Etiopiji, v Afriki, pa potem 1939 ga tudi Albanijo. Zaradi teh idej svojih imperialističnih se je Mussolini povezal seveda tudi s Hitlerjem, bila sta nekakšna naravna zaveznika. Če pogledamo na hitro še, kaj se je v Španiji zgodilo. Španija je bila do leta 31 kraljevina, torej dolga stoletja.
Potem pa so na oblast prišli republikanci, tisti, ki so zagovarjali, da bi španska država morala postati republika, in so se utrjevali na oblasti, trčili so pa ob močne interese, predvsem višjih slojev, bogatih prebivalcev, ki so prej seveda imeli neke privilegije v kraljevini. Sile proti republikancem, recimo nacionalistične, so se pa usmerjali vedno bolj v smeri fašizma, vodil jih je general Franco in tako je prišlo leta 1936 do državnega udara in do začetka krute triletne španske državljanske vojne, v kateri so se Španci med sabo spopadali. Republikanci so imeli relativno malo pomoči, večina evropskih držav je stala neutralnih, torej uradno oblast so podpirali samo bolševiki iz Sovjetske zveze, komunisti. Razni prostovoljci so prišli tudi na republikansko stran v Španiji, med njimi tudi nekaj Slovencev. Na fašistični strani seveda so pa računali na pomoč Italije in Nemčije in tako je tudi fašistična stran v tej bitki oziroma v tej državljanski vojni zmagala in general Franco je postal potem predsednik Španije, ki je bila sicer zelo prizadeta zaradi pobojev in uničene države in tudi ni potem Španija sodelovala v drugi svetovni vojni. Fašistično ureditev pa je ohranila vse do leta 1975. Toliko na kratko, upam, da ste izvedeli kaj novega, naslednjič pa nadaljujemo zgodbo totalitarnih sistemov v Evropi. Lepo bodite, srečno!